To nedeljo želim govoriti o spregledanem blagoslovu. Zakaj nočemo imeti opravka z Bogom? Ljudje najdemo na stotine razlogov in izgovorov. Da ne obstaja, da ne pomaga, da življenje ni pravično, da so verniki hinavci in če je Bog takšen, potem nočemo imeti z njim nobenega opravka. Življenje je dosti pomembnejših stvari, kot se ukvarjati z Bogom. Lahko bi naštevali veliko razlogov. Naj vam postavim vprašanje. Kaj bi storili z Bogom, če bi bili prepričani, da vam v življenju hoče najboljše? Vem, da je to težko vprašanje in mnogi ga preslišijo, ker se jim to zdi nemogoče. A ker ste si vzeli čas, da me poslušate, vas prosim, da resnično iskreno premislite, kaj pa, če nam Bog res želi najboljše za naše življenje. Pa začnimo na začetku Svetega pisma. Beremo, da je Bog stvarnik sveta in človeka. Bog je ustvaril človeka po svoji podobi. Po Božji podobi ga je ustvaril, moškega in žensko je ustvaril. Bog jo je blagoslovil in Bog jima je rekel: bodita rodovitna in množita se, napolnita zemljo in si jo podvrzita. Gospodujta ribam v morju in pticam na nebu ter vsem živalim, ki se gibljejo po zemlji. Sveto pismo govori, da za vsem, kar obstaja, stoji osebni, razumni stvarnik Bog. On je na začetku ustvaril vesolje, zemljo in potem tudi človeka. Človeku je dal prvenstvo nad vsemi svojimi stvarmi. Ustvaril pa ga je zato, da bi imel z njim globok, oseben in prijateljski odnos, ki temelji na svobodnem sprejemanju. Zato je bilo človeku že od začetka dano, da lahko prijateljstvo z Bogom tudi zavrne. Bog je Adama in Evo blagoslovil življenjem, stvarstvom, dostojanstvom, smislom in ustvarjalnim življenjem. Če človeštvo je bilo ustvarjeno, ali človek je bil ustvarjen kot krona stvarstva, ne moremo razumeti vsega namena, zakaj nas je Bog ustvaril. Toda dal nam je življenje, svobodno voljo, da se lahko odločimo po svoje, izven Božje volje. Na žalost se je človek prav to odločil. Podvomil svojega stvarnika in se odločil za svojo pot. To mu je prineslo, da bo v življenju moral se soočati tudi z mnogimi uničujočimi in težkimi stvarmi. Tukaj je pomembno poudariti, da je bila to človeška in ne Božja odločitev. Življenje človeka brez Boga je hitro pripeljano do uničenja človeštva in vsega, kar je ustvaril Bog. Če preskočim nekaj poglavij Svetega pisma, kaj hitro spoznavamo, da Bog spet želi za človeštvo življenje, dobro, najboljše. Želi s človeštvom sodelovati in ga vključiti v svoj načrt. Eden od njih je bil Abraham, preko katerega bo razodeval svojo dobroto, vključujoč v svoj načrt ponovno človeka. Gospod je rekel Abrahamu: pojdi iz svoje dežele, iz svoje rodbine in iz hiše svojega očeta v deželo, ki ti jo bom pokazal. Iz tebe bom naredil velik narod, blagoslovil te bom in naredil tvoje ime veliko, da bo v blagoslov. Bog izreka blagoslov, življenje, napredek Abrahamu, iz katerega bo naredil velik narod. Ponovno vidimo življenje, ne uničenje, ampak nekaj dobrega, napredek človeštva. Če spet preskočimo nekaj časa, vidimo,
da Bog pelje izraelsko ljudstvo iz egiptovskega suženjstva v obljubljeno deželo, kjer bodo svobodni in blagoslovljeni. Mojzes je na tej poti prejel razna navodila, modrost, nasvete, zapovedi, kako naj živijo, da bodo blagoslovljeni, in spet jasno pove, da je Božja volja za ljudstvo blagoslov. Gospod je govoril Mojzesu in rekel: govori Aaronu in njegovim sinovom. Tako blagoslavljajte Izraelove sinove. Recite jim: Gospod naj te blagoslovi in te varuje. Gospod naj da sijati svoje obličje na tabo in naj ti bo milostljiv. Gospod naj dvigne svoje obličje nate in ti podeli mir. Tukaj vidimo molitev, prošnjo za blagoslov, varstvo, razodetje Boga med njimi. Poudari, da jim naj Bog podeli mir, srečo. Za mir je uporabljena hebrejska beseda šalom. Označuje polnost uspeha, zdravja, sreče. Seveda je Stara zaveza knjiga polna preobratov, trpljenja in tudi ubijanja. In kaj hitro lahko dobimo sliko krutega Boga, ki hoče uničiti človeštvo. To ni res. Velikokrat spregledamo, da Bog želi blagoslov in napredek človeštvu. Ne smemo pozabiti, da je človeštvo izbralo svojo pot, napačno svobodo, ki pa jo ga peljala v zlo in uničenje. Če preskočimo v Novo zavezo Svetega pisma, Jezus nadaljuje službo, da Bog želi v našem življenju blagoslov, srečo, spravo z Bogom in ljudmi, mir, veselje in tako dalje. Jezusovo poslanstvo je bilo zelo jasno. Prišel je v Nazaret, kjer je odraščal. V soboto je po svoji navadi šel v shodnico. Vstal je, da bi bral, in podali so mu zvitek preroka Izaija. Odvil je zvitek in našel mesto, kjer je bilo zapisano: Duh Gospodov je nad menoj, ker me je mazilil, da prinesem blago vest ubogim. Poslal me je, da oznanim jetnikom prostost in slepim vid, da pustim zatirane na prostost, da oznanim leto, ki je ljubo Gospodu. Nato je zvitek zvil, ga vrnil služabniku in sedel. Oči vseh v shodnici so bile uprte van in začel jim je govoriti: Danes se je to pismo izpolnilo, kakor ste slišali. Jezus je prebral odlomek iz Stare zaveze, iz knjige proroka Izaije, ki govori o Mesiji, odrešeniku, ki bo prinesel ozdravljenje, svobodo. Na prvem mestu tukaj govori o duhovnem ozdravljenju, osvoboditvi, da bi ljudje ponovno spregledali, da nam Bog želi nekaj najboljšega v življenju. Da ponovno spregledamo izgubljen blagoslov, ki nam ga je Bog dal na začetku, ko nas je ustvaril. Človeštvo brez Boga vedno zaide in se znajde v uničujoči situaciji. Naša sebičnost vse bolj prevladuje in nas uničuje. Svetopismo nam razodeva, da smo brez Boga izgubili pravičnost, dostojanstvo in postali sužnji greha. Kakor je pisano, ni pravičnega niti enega, ni razumnega, ni ga, ki bi iskal Boga. Vsi so zablodili, vsi skupaj so se izpridili. Ni ga, ki bi delal dobro, niti enega. Odprt grob je njihovo grlo. S svojimi jeziki pletejo zvijače, gadji strup je pod njihovimi ustnicami. Njihova usta so polna kletev in grenkobe. Hitre so njihove noge, da bi prelili kri. Uničenje in beda je na njihovih potih. Poti miru niso spoznali,
Ni strahu Božjega pred njihovimi očmi. Namesto, da bi živeli blagoslov, srečo, pravo življenje, se uničujemo z raznimi zvijačami, preklinjamo namesto blagoslavljamo, uničujemo in prelivamo kri. Človeško življenje je velikokrat prava beda. Ni miru, ni sreče, ni spoštovanja do sočloveka, kaj šele do Boga. Nažalost, če ne verujemo v Boga in njegovo dobroto, lahko vidimo veliko zla in uničenja med nami. Zakaj raje podležemo zlu, kot da bi videli Božjo dobroto, blagoslov, da nam Bog želi najboljše za naše življenje? Ker smo duhovno slepi. Že smo prebrali, da je Jezus dejal, da je prišel, da prinese slepim vid. Na drugi strani beremo, če pa je naš evangelij kljub temu zakrit, je zakrit za tiste, ki so na poti pogubljenja, za nevernike, ki jim je Bog tega sveta zaslepil misli tako, da jim ne zasveti razsvetljenja evangelija o veličastvu Kristusa, ki je podoba Boga. Sveto pismo pravi, da smo ljudje slepi, da so nam dobre stvari zakrite, dokler ne odpremo svojega srca ponovno Bogu. Govora je o razsvetljenju evangelija, o veličastvu Kristusa, ki je podoba Boga. Evangelij pomeni vesela novica, da je Bog na naši strani, da nam želi najboljše v našem življenju. Da je Jezus umrl za naše grehe in tretji dan vstal od mrtvih. Odstranil je greh, nezaupanje, nevero, da bi lahko ponovno zaupali, verovali Bogu. Ali želiš zaupati Bogu, Jezusu? Molimo, prosimo, Bog odpri nam duhovne oči, da vidimo, da nam želiš najboljše za življenje. Jezus, odpusti nam, ker nismo videli, da nas ti ljubiš, da si bil celo pripravljen umreti za naše grehe. Odpusti nam vsak greh, kot izgubljenega grešnika, ponovno nas sprejmi za svojega otroka. Bog nam želi vrniti, kar smo izgubili. Poglejte, kakšno ljubezen nam je podaril Oče. Božji otroci se imenujemo. In to tudi smo. Svet nas zato ne spoznava, ker ni spoznal njega. Zaradi Božje ljubezni smo njegovi otroci, njegovi dediči. Ponovno nam pripadajo vsi blagoslovi, ki nam jih je Bog že na začetku ponudil. Molimo. Bog po svojem svetu duhu nam odkrivaj blagoslove, ki nam pripadajo zaradi tvojega načrta, dobrote, milosti in usmiljenja v tem svetu in za vso večnost. Želim vam blagoslovljeno nedeljo in imejmo odprta srca, da nam sveti duh razodeva blagoslove, katere ima Bog za nas. Amen.